smoked out, you might need to get the air filtered. Festival sodobne umetnosti ArtStays ima letos že 21. edicijo. Tokratna edicija je naslovljena Potovanje, kjer smo želeli prikazati potovanje kot del umetniškega izražanja. Torej, nismo se vezali na potovanje le kot neko dogajanje umetnika, kako pride do svojih motivov, ki jih prezentira na različnih umetniških medijih, ampak smo želeli pokazati tudi, da je lahko pot, premik, neko potovanje tudi del umetniškega medija. Torej, recimo, danes se nahajamo tukaj v Galeriji mesta Ptuj, kjer je osrednja festivalska razstava, kjer je predstavljeno neko zgodovinski pregled tudi tega potovanja, kako je potovanje vplivalo v nekem umetniškem izražanju. Torej, tukaj so predstavljena tudi velika imena, ki so nekako začela tudi to pot prikazovanja potovanja kot del glavnih motivov na različnih medijih, recimo kot Robert Smithson in Nancy Holt z umetniškim filmom Monolake. Na drugi strani imamo Bill Violo, kjer je predstavljen njegov umetniški film, kjer se navezuje na te avtohtona prebivalstva v oddaljenih krajih in je raziskoval predvsem njihovo razmišljanje o neki zavesti, o nekem sobivanju z trenutno sodobno kulturo. Poleg umetniških filmov so predstavljene tudi fotografije, ne samo sodobnih umetnikov, torej izpred zadnjih 10 let, ampak tudi iz preteklih obdobij, kot recimo z 70., 80. in tako naprej. Torej, tem nekim zgodovinskim osebam oziroma pomembnim osebnostim v naši zgodovini umetnosti, ki so prisostvovali predvsem recimo pri land artu, torej pri zemeljski umetnosti, so tudi sodobniki, naprimer Jošt Franko in Nika Autor, ki se dotikata teh sodobnih zgodb migracij, torej današnje potovanje migrantov, ki potujejo v Evropo. Potem pa imamo recimo na drugi strani zanimiv umetniški film Marka Požlepa in Maksima Bertoja, ki sta se odločila, da bosta to potovanje po reki Mississippi preobrazila v umetniški projekt in v umetniški film, ki si ga lahko tukaj tudi pogledate. Torej, zraven so še predstavljene fotografije. Tukaj v veliki sobi imamo fotografije 3 italijanskih umetnikov, Luigi Giri, Vincenzo Castella in Gabriele Basilico. Vsak od njih je videl v svojem mediju nekaj drugega iskal, recimo Luigi Giri je raziskoval pokrajino Emilije Romane, Vincenzo Castella je predvsem predstavil pokrajino oziroma neko krajino rastline v ujetništvo in jih želel približati ta vidik. Potem Gabriele Basilico pa je v 90. letih fotografiral Bejrut, ki je bil opustošen v 15-letni državljanski vojni v Libanonu in je tudi prikazan ta vidik potovanja oziroma nekega tudi uničevanja kulturne dediščine, ki ga lahko recimo povežemo sploh v 90. letih z dogajanjem na Balkanu. Sodobno fotografijo predstavljajo 2 slovenska predstavnika in italijanski predstavnik, torej Armin Linke, potem DK in Matjaž Krivic. Vsak od njih se na nek svojstven način poveže z tem potovanjem. Nekateri potujejo zato, da ustvarijo fotografije z teh potovanj, medtem ko drugi lahko nekje v domačem okolju nas preprosto popeljajo na neko zanimivo potovanje, kjer se pravzaprav fotograf igra z gledalčevo percepcijo tega potovanja.
Mogoče še kot zadnjo, tudi veliko ime, naj izpostavim Hamisha Fultona, ki se je nekako v 70. letih so ga imenovali kot sprehajajoči Fulton oziroma walking Fulton, ki je pravzaprav kot njegov del umetniškega izražanja bil pravzaprav sprehod, na katerem pa ni puščal nobenih sledi, torej ni nabiral na teh sprehodih nobenih stvari, da bi jih potem predstavil, ampak je potem na podlagi izkušenj z teh sprehodov ustvarjal neke inštalacije in neke vizualne elemente, da je potem se navezal na te njegove sprehode. Torej, Festival sodobne umetnosti ArtStays ni samo prikazan oziroma predstavljen v Galeriji mesta Ptuj, ampak je zajel pravzaprav vsa razstavišča na Ptuju, kar pomeni, da so razstave potekajo tudi v Dominikanskem samostanu, na Ptujskem gradu, v Miheličevi galeriji, v Galeriji Luna, v razstavišču knjižnice Ivana Potrča na Ptuju, v Galeriji Magistrat, to je na Mestni občini Ptuj, in tudi v Galeriji Fovi v Strnišču pri Kidričevem. Torej, vsaka od teh razstav ima nek tudi svojstven, mogoče podnaslov, ki se navezuje na to potovanje. Recimo v Miheličevi galeriji je predstavljena razstava Prekomerni turizem, kjer se naslavljamo tudi na to, kaj so posledice teh potovanj, ki so lahko včasih množične in uničujejo tudi tisto neko kulturo oziroma nek prostor, kamor ti turisti potujejo, tako da se tam umetniki navezujejo na to tematiko. Predvsem so predstavljena slikarska dela različnih umetnikov, od slovenskih je predstavljena Polona Petek, potem pa Igor Molin in Riccardo Constantini, z Italije Marek Šovanek in Stevie Marshall. Potem v Galeriji Luna je neke vrste prenos z Galerije Romberg, torej Marika Vikari in Jernej Forbici, ki sta kuratorja festivala, sta pripravila razstavo Na potovanju z, kjer sta povabila še 10 slovenskih umetnikov, da so z njima potovali v Galerijo Romberg v Latino, v Italijo, in se je potem ta razstava prenesla v Galerijo Luna. V knjižnici Ivana Potrča je v sodelovanju z Galerijo Fotografija nastala razstava Na robu, kjer so predstavljena fotografska dela Matjaža Krivica in Cirila Jazbeca. Na Ptujskem gradu imamo zanimivo razstavo, kjer se pravzaprav sodobna dela navezujejo na stalno postavitev v baročni galeriji na Ptujskem gradu. Torej, tam so predstavljeni trije umetniki, torej italijanski umetnik Alessandro Cardinale, Lorma in Transversal Project. Torej, vsak od njih ima nek poseben vidik potovanja, ki se navezujejo lahko mogoče na neko zgodovinsko potovanje ali pa na potovanje preprosto nas, ki nekako potujemo med preteklostjo in prihodnostjo ter želimo nekako videti, kam nas ta pot popelje. V Dominikanskem samostanu je predstavljena razstava Heimat,
Relocation italijanskega umetnika Zazara Ota. Zazaro Ota je italijanski sodobni umetnik, ki z svojimi inštalacijami in umetniškimi deli pravzaprav nekako išče svojo lastno domovino, saj pravi, da je vpet med večjimi kraji in prostori in še ni našel nekega svojega prostora, ter se predvsem navezuje z to razstavo tudi na ta proces odraščanja. Torej, odraščanje nas nekako popelje v neznano, prav tako kot vsako potovanje, na katerega se podamo, in to potovanje nas potem nekako z svojimi izkušnjami, svojevrstnimi, popelje do tega, da odrastemo oziroma da najdemo neke nove ideje, ki nam potem pomagajo za bodočo prihodnost. Smoked out, you might need to get the air filtered. Torej, če pridete si pogledat festival Artstays, vas pravzaprav z tem popeljemo na neko posebno potovanje, saj boste morali po Ptuju raziskovati ta razstavišča, te prostore, kjer so festivalske razstave umeščene, in je to tudi neko novo doživetje, neko potovanje po sodobni umetnosti, ki vas bo popeljalo na najrazličnejše kraje, lokacije, kjer boste videli najrazličnejša umetniška dela, ne samo slike, kipe, ampak tudi fotografije, tudi umetniške filme in zraven doživeli marsikaj, kar vas bo nekako navdihnilo za nadaljne obiske galerij in muzejev.